Živjo, moje ime je Džani Rijevec, smo v hotelu Balneo, v termah v Ljubljanskih Toplicah in skupaj z godalnim kvartetom bomo svoj nabili en lep božični večer. Za mir in ljubezen v svetu in sem zelo vesel, da smo tukaj nocoj in lepo se imejte in želim vesel božič in srečno novo leto. Čau, čau.